Mišmaševci, lepo pozdravljeni. Če imate radi uganke in živali, ste na pravem mestu. V današnji oddaji bomo namreč preko ugank spoznavali eksotične živali. Z mano v studiu že lepo pozdravljam današnja gosta, gospod Anko Kolenc in gospoda Zvoneta Kolenca, člana družinskega gledališča Kolenc Zvač pri Litiji. Koliko časa že deluje vaše družinsko gledališče Kolenc? Ja, deluje pa že od... Lani je bilo 30 let novembra, od leta 1992. Tako da že kar nekaj časa. In s čim se ukvarjate? S poučevanjem najbolj, s pomočjo umetnosti in narave. To je tako bolj okvirno rečeno, bolj pobliže, pa to zgleda tako, da umetnost, se pravi najbolj gledališče, pripeljemo v učilnico, v naravo, kjerkoli pač, v neko okolje in tam posredujemo vse, kar želimo spoznati oziroma kar želimo posredovati s pomočjo umetnosti in narave, kot sem že rekla. Tako, v današnjem primeru pa ste to pripeljali k nam v studio. Ja, točno tako, ja. Smo pa naravo pripeljali k vam. Danes bomo spoznavali eksotične živali. Katere živali so eksotične živali? To pa kar ti odgovori. Eksotične živali so navadno tiste, ki živijo sicer v naravi, ampak najpogosteje v tropih in moramo zato za njih poskrbeti, da imajo tako temperaturo pa takšne pogoje, kot so v tropih. In te živali so tudi nekako ljubljenčki ljudi. Zaradi tega so postale domači ljubljenčki. Eksotične so pa zato, ker so več iz tujih krajev, in to je tisto, kar nas še posebej priteguje, kar je tuje, kot pa domače. Imamo pa tudi domače živali, ki pa niso zato eksotične, ker so pač domače, ker niso od tukaj, ker so od tukaj tako. No, eksotične živali imamo torej lahko tudi za ljubljenčke, še vseeno pa se jih veliko ljudi boji. Ali so nevarne? Ja, te živali, ki jih imamo mi, jih imamo samo zato, da z njimi premagujemo strahove, predsodke, da jih ljudje vzljubijo te živali. In vsak strah, ko ga premagamo, povzroči v nas občutek prijetnosti in sreče. In najbolj enostavno je premagovati strah pred recimo kačo, če so jo imeli okrog vratu že sošolci. In na ta način potem postanemo drugačni, naš odnos do narave se spreminja. Zato smo si izbrali ta poklic in zato to počnemo. In na vseh šolah niso profesorji in učitelji biologije tisti, ki bi te živali imeli, pa bi jo dali otrokom. En učitelj je antropolog, en drug, kaj s vem, se ukvarja z drugo stvarjo. Tako pa nas učitelji potem povabijo na svojo šolo, da njihovi otroci preizkusijo oziroma vzgajajo sami sebe s pomočjo okolja in s pomočjo teh živali v bolj dojemajoče, pravilno dojemajoče okolje. No, tako da bom tudi jaz lahko danes premagala kakšen strah. No, recimo. Sicer pa, če smem odgovoriti še na vaše vprašanje, niso vedno nevarne te živali. Lahko so nam zoprne ali pa nenavadne ali pa, bi rekla,
neprijazne že na prvi pogled in se jih zaradi tega bojimo. In so lahko v svojem obnašanju čisto prijazne, nas ne pičijo, nas ne ugriznejo, nas ne zastrupijo recimo, ampak v nas je nek zadržek in mislimo, da nas bojo. A ne? In v tem je ta, bi rekla, čar in pouk, da lahko to premagamo, ko se živali dotaknemo oziroma ko jo pobliže spoznamo. No, danes bosta predstavila nekaj živali iz vašega malega živalskega vrta. Mišmaševci, ste pripravljeni na prvo uganko? Kdo so tisti korenjaki, ki skrijejo se v travi čisto vsaki? Ma jaje se premikajo, takole v grmovju so in na drevesu, kot vejca se zdijo prostemu očesu. Kot vejca. Tako, malo časa še za premislek. Ja, za premislek bi bilo dobro, ja. Zdaj pa lahko to žival še pokažemo, da bodo naši mišmaševci videli. In če še kdo ni ugotovil, bo zdaj zagotovo. Kdo vidi to žival na vejici robide? To je paličnjak. In po telesu ima tudi izrastke, ki so podobni trnom. In zaradi tega so na vejici skoraj nevidni. Naš paličnjak, Slovenci imamo, oziroma v Mediteranu živi tudi paličnjak, ki pa živi na boru. In bor pa ima iglice in kako lahko ločiš potem iglico od paličnjaka. Posebno, če je čisto namir, ga ne moreš opaziti. Pa posebno, če je še zelene barve. A ne? Torej so paličnjaki različnih barv? So različnih barv in nekateri so prav še dodatno lepi. Tudi zaradi tega rečemo nekaterim eksotičnim živalim, da so eksotični, ker so še posebno ukrašene in posebno lepe. Paličnjak zraste, tale je recimo 5 centimetrov. Zraste lahko 10 centimetrov, ali pa celo 20 centimetrov. Nekatere vrste, seveda, ne vsak. Te vrste so tam nekje do 12 centimetrov, se pravi. To je pa vietnamski paličnjak, to se pravi, živi v Aziji in je tam zelo pogost in ponavadi tudi prva žival, ki jo ima nek ljubitelj živali za to, da skrbi za njo, ker je najlažje skrbeti za paličnjaka, čeprav ne vedno najlažje. Po zimi težko dobiš zeleni list, ki bi ga lahko on jedel. Ne? Ampak robida je rastlina, ki ima zelene liste tudi celo zimo. Posebno v kakšnem potoku, tam, kjer potok teče, je toplejše. In tam bomo lahko nabrali robido, ki jo imajo paličnjaki najraje. Tako, omenimo še lahko, da ima vsaka žival pri vas tudi ime. Ja. In prej ste mi že povedali, da je to paličnjak Jože, kaj ne? Jože, ja, točno tako. Tako, s čim se torej Jože prehranjuje, če ga imamo doma, z listi, še s čim drugim? Ne, z nobeno drugo stvarjo, kot samo z listi robide. Lahko pa dobijo še liste, lahko pa dobi še kakšne druge liste, kakšne zimzelene rastline. No, ena zanimivost pri paličnjakih pa je še to, da jim lahko odpadejo noge, kaj ne? Ja, lahko, to ne bomo tega poskusa naredili, ne? Da bi se zataknila ena noga, a ne? Pa da jo ne bi mogel izvleči, pa potem se ta noga odtrga, ampak je to pojav ni samo pri paličnjakih, to je pri žuželkah ali pa pri pajkovcih normalen pojav. In potem
pri naslednji levitvi, ko sleče hitinjačo, zraste majhna nogica in pri naslednji levitvi je že skoraj taka, kakor bi bila normalna in zraste nazaj vse v končine. Seveda, če pa je pri zadnji levitvi, ko je žival že odrasla, takrat pa ne zraste več noga. No, slišala sem, da paličnjakom ne raste koža. Je to res? Ja. Vse žuželke so take, da imajo zunanje ogrodje. Da imajo hitinjačo okrog, na sredini so pa mišice, pa ostali deli, ostali notranji organi. In ko je prejšnji oklep premajhen, potem ta poči, nova žival zleze iz oklepa, ki ima mehko hitinjačo in je v času levitve zelo občutljiva. To se pravi, če pride njena hrana mimo, pa ko se je sicer z njo prehranjuje, pa lahko začne jesti, ker je ves mehek, ga lahko poškoduje. In tako se mi je že zgodilo, da je hrana poškodovala pajka, da se levitev ni končala in da ni preživel. No, tako toliko o paličnjakih, zdaj pa je čas za drugo uganko in torej s tem tudi drugo žival. Ja, res. To živalico poznamo, ker v hiši jo imamo. Mreže nastavlja in muhe pospravlja. Kdo je to? Ampak to je spet samo razmišljanje o podobni živalici. Danes imamo s seboj namreč... Ne bomo še izdali? Tako ne bomo še izdali. Privoščimo si kratek glasbeni predah, potem pa bomo našim mišmašacem razkrili, katera žival je to. Ti in jaz, sva kot zima in sneg, kot jutro in rosa, kot sonce in morje. Vse nore noči imajo najin podpis. Si vedno ob meni in jaz sem vedno ob tebi. Greva kot včasih, ker v avto prespat, v travi ležat in oblake opazovat, ko jena iz skrinje v sladoled. Praznujme življenje in najin svet. Natočila čim brez slabe vesti, ne glejme na uro, naj se ne mudi. Dolge debate, neprespane noči, z roko v roki, sam jaz in ti. Jaz in ti. Ne pozabi, da sem tu, v temi, v dežju. Nasloni se name, v dobrem in zlu. Zate pri meni vedno luč gori, gori. Tudi če me rabiš sredi noči. Greva kot včasih, ker v avto prespat, v travi ležat in oblake opazovat, ujema iz skrinje v sladoled. Praznujme življenje in najin svet. Natočila čim brez slabe vesti, ne glejva na uro, naj se ne mudi. Dolge debate, neprespane noči, z roko v roki, sam jaz in ti. Jaz in ti.
življenje ima in svet. Točilo čim brez slabe vesti, dekleva na foru naj se ne mudi. Dolge debate, neprespane noči, z roko v roki, sam jaz in ti, oh, oh. Jaz in ti, oh, jaz in ti. Smo že nazaj. Mišmaševci, prej smo vam zaupali uganko. Katera žival je naslednja, ki jo bomo Ja, spoznali? to je pa eksotični približek našega hišnega pajka, ptičji pajek. Tako ptičji pajek, kako mu je ime? No, da bom probala. Ime mu je pa Pavle. Po čem pa prepoznamo ptičjega pajka? Zdaj ga bomo še videli. Evo, Tukaj je Pavle. Pavle je to. Po čem ga torej prepoznamo? Zvone. A ja, po čem Vrsti si. prepoznamo, po čem prepoznamo ptičjega pajka? Ja, po značilni zgradbi telesa. Če ga tukaj pogledamo, kakšen je, pa po velikosti. Večkrat je, navadno so večji kot je tale, a ne? Tale je še mladič, pa bo še zraslo. Zrastejo pa različno od vrste ptičjega pajka, ker je veliko vrst ptičjih pajkov, ki živijo v tropskem pasu in so tudi različno obarvani. Poleg tega pa ne živijo samo, ni njihova življenjska doba odvisna samo od vrste pajka, ampak tudi od spola. Samci ponavadi živimo krajši čas. Samice imate pa daljšo življenjsko dobo. In koliko časa je to? Recimo 6 let samec, recimo 12, 18, 20 let samica. Torej kar velika razlika. Ja, kar velika razlika. Sej pri ljudeh je podoben, sam razlika pa ni tako velika. Ja. Kako pa se pajki razmnožujejo? Ja, oni se razmnožujejo tako, najprej mora priti do oploditve, ne? In samec išče samico. In ko jo najde, jo najprej oplodi, potem pa samica začne iz mreže delati kokon, takšno kroglo iz pajčevine, kjer so noter jajčeca. In to kroglo včasih vidite, ko greste po travniku, pa vidite kakšnega pajka, ki nosi belo kroglo, to je kokon z jajčeci ali pa že z mladiči, ker nekaj časa se mladiči potem zadržujejo v tem kokonu. Kje pa bi lahko srečali ptičjega pajka v naravi? V naravi bi morali iti pa v Mehiko ali pa v Južno Ameriko ali pa v Afriko, v tropske predele, pa tudi na otokih živijo. Tam jih bomo srečali ptičje pajke in v nekaterih državah so že ogroženi, zaradi tega, ker se vidim, da tale pajk se zelo dobro pri meni počuti, zaradi tega, ker imamo tople roke, a ne, pa ker ga pustim čist na mir, zdaj pa videl, da sem ga malo vznemiral, je pa začel hitreje. No, samo da nadaljujem. In ko pridejo turisti, domačini prej nalovijo te pajke in potem kot spominek prodajajo te pajke. In zaradi tega potem so že nekatere vrste ogrožene, posebno tiste, ki so lepše. Ne? S čim pa se prehranjujejo ptičji pajki? Kaj pravite, da se ptiči? Ptičji.
Ja, pajek? a se s ptiči? Aha, če se s ptiči bi rekla, da ne, ker so ptiči veliko večji od njih. Ja, z orli se ne morejo prehranjevati, ampak nekateri ptičji pajki pa tudi lahko ujamejo kolibrija ali pa mladega Mladičke v glavnem, ne? mladička lahko ujame, zato se imenuje ptičji pajek. Ne? Tako pa, potem pa ptičji pajek potem, ali pa vsak pajek, ne, ima zunanjo prebavo, kar pomeni, da s temi sprednjimi grizali, helicerami ugrizne žival in v njo spusti prebavne sokove. Potem, ko prebavni sokovi uredijo, prebavijo to žival znotraj njene hitinjače, ne? Se pravi, da ubije to žival. Ja, Najprej. ni treba, da Aha, jo ni ubije, ampak Poškoduje na nek način. umre pa v končni fazi zaradi tega, ker prebavni sokovi prebavijo vse, kar je znotraj. In potem on to sam posesa iz živali in ko primemo tisto, kar je pajku ostal, je tisti insekt zelo lahek, ker je znotranjost že posesana. Nekateri pajki ubijejo to žival, preden ji dajejo noter tele encime, ki prebavljajo. Nekateri pajki pa zadržijo žival, dokler ta žival ni prebavljena, že zunaj in pol posesajo. Pa so ptičji pajki strupeni, se jih moramo bati. Različno, ne? Ja, ptičji pajki, redka je vrsta ptičjega pajka, ki je takšna, da je nevarna človeku. Ne? Se pa zgodi, da pa tale recimo, ali pa ena druga vrsta, me je že pičila, to se pravi ugriznila in potem se mi je čudno zdelo, zakaj me skozi ta nos srbi, ko sem imel pajka na obrazu, ne. Kaj me to tukaj srbi, kaj me pa se pogledam v ogledalo, pa vidim dve drobni pikici. Pa pomeni, da je bil ugriz. Ima pa poleg tega še gor na zadku vse poln dlačic in po nogah ima dlačice. Ne? In te dlačice pa velikokrat v primeru nevarnosti spusti in potem te se zapičijo v kožo te dlačice in potem to srbi. Ne? Naš žgečka in pa se čohamo, pa še tako, ne. Ja. S čim pa zastrupi, kadar je pač nevaren? S čim zastrupi, kaj je od s čim dlačica? te zastrupi, recimo, ko je nevaren? Ja, to so tisti sokovi isti, ki jih uporablja za lov na svoje žuželke. Pa so sicer velike razlike, če gledamo način življenja med ptičjimi pajki in pajki, ki jih imamo mi kdaj tudi doma. Ali vsi pletejo mreže in živijo na podoben način? Ja, mreže vsi pletejo. Sicer za tega... Ta plete mreže v tleh in dela prav tulec v tla, naredi si takšen tulec in ko pride žuželka na tista tla, kjer so tele mreže, je pajek na ta način poučen, informiran, da lahko pride po plen. In potem zleti kar precej hiter, je hiter kot so volkci hitri. Volkci so tudi ene vrste pajka, ki so zelo podobni ptičjemu pajku in živijo pa pri nas. Ne? Preden gremo na drugo žival, če imamo ptičjega pajka doma, v kakšnem okolju ga moramo imeti, kako mu moramo pripraviti prostor? Ja, takole, ko imam jaz, ni primerno. To je za na pot. Drugače pa
drugače pa je dobro, da imamo nekaj šote, kjer potem on naredi svoj tulec, pa splete mrežo in Ja, ampak vsekakor pa mora biti v nekem takem zamejenem prostoru. Ne? Mi ga imamo... prostor, Ja. mogoče dvakrat Večji, večji ja. od tega, pa je čisto dovolj za enega ptišjega pajka. Tako, čas je za drugo žival in s tem tudi za drugo uganko. Točno tako. Zdaj pa imamo s sabo še eno ljubko živalico, ki je živahna in ljubka žival, a plen zgrabi tako silovito, tako bojevito, da bi lahko bila zver, če bi imela dovolj hitre noge in ostre zobe. Njena koža je živo pisana, a ni močarat, niti tigrasta muca. V elegantni ljubkosti in prožnosti muco prekaša. Je pa molčeča in se sploh ne oglaša. No, katera žival je to, pa boste izvedeli po kratkem glasbenem predahu. Zadnje leto se ponavlja, ti pa se še kar pojavljaš. Vsaka stvar na tebe spomni me še. Tvoje roke so mi dale to, kar druge niso znale. Nima smisla, ker brez tebe ne gre. Zbudi me, če sanjam le. Dobro jutro se ob tebi začne. Zbudi me, jaz rabim te, da življenje spremeniš. Pridi nazaj, pa me poljubiš še kdaj. Ne rabim drugih stvari, ko si ob meni, meni. Pridi nazaj, kar je bilo do sedaj, naj se na novo zgodi, ko si ob meni, meni. Na na nu na na nu na, na na nu na na nu na, na na nu na na nu na. Na na nu na na nu na, na na nu na na nu na, na na nu na na nu na. Na blazini je ostala tista tvoja bluza mala. Vsako noč ob njej tiho zaspim. Znova čas nazaj vrniva, se na kavi spet dobiva. Da ti vse najboljše zaželim. Zbudi me, če sanjam le. Dobro jutro se ob tebi začne. Zbudi me, jaz rabim te, da življenje spremeniš. Pridi nazaj, pa me poljubiš še kdaj. Ne rabim drugih stvari, ko si ob meni, meni. Pridi nazaj, kar je bilo do sedaj, naj se na novo zgodi, ko si ob meni, meni. Na na nu na na nu na, na na nu na na nu na, na na nu na na nu na. Na na nu na na nu na, na na nu na na nu na, na na nu na na nu na. Pridi nazaj, pa me poljubiš še kdaj. Ne rabim drugih stvari, ko si ob meni, meni. Pridi nazaj, kar je bilo do sedaj, naj se na novo zgodi, ko si ob meni, meni. Na na nu na na nu na. Smo že nazaj in naslednja žival je že tukaj z mano. To je Rdeči ameriški goš, naša Mici. Mici. Ja, Mici je ja, ime. ja. Kaj pa je za njo značilno? Boš kaj ti povedal? Ja, je nestrupena kača. Kako to vemo, da je nestrupena? Ja, pri nas v Sloveniji se to za slovenske kače lahko z gotovostjo trdi, kdaj je neka kača
strupena pa kdaj ni. In če pogledamo glavo te kače, a ne, če jo dvigneš malo glavo, takole gor, se vidi, da nima skoraj nobenega vratu, da ima glavo kar naravno skole dol, ne. In to je značilno za nestrupene kače, ampak samo pri nas, v Evropi. Pri nas, ali pa pri nas v Sloveniji, živijo samo, če živijo take kače, ki nimajo izrazitega vratu, ne, pol so to nestrupene kače. Strupene kače imajo pa glavo v obliki srčka in imajo izrazit vrat, to so pa modras pa gad, pa imata srčasto glavo in izrazit vrat. To je na prvi pogled, na ta način ločimo strupene ali pa nestrupene kače. Tako, to je tudi zelo dobro vedeti, kaj ne? Ja, že vdalj se lahko na nek način zaščitiš Drugače in tudi kačo zaščitiš. Da. Res je. Ja. Razlike je drugače več, ampak na prvi pogled, ko jo vidimo, takoj vemo, ali je strupena ali ne, če smo v Sloveniji. V Južni Ameriki moramo pa vsako kačo poznati, da vemo, ali je strupena ali ne. Ker nekatere imajo tudi, nimajo srčaste glave, Pa so strupene, ne? pa je zelo strupena. Udav ima pa srčasto glavo, pa bi si rekel, to je strupena kača, če bi mislili po slovensko, a ne? Pa je pa nestrupena žival, ne? Tako, in v kakšnem okolju v naravi bi lahko živela Mici? Mici je drevesna kača, njeno telo oziroma njene barve so v barvi ljubja, a ne? Tako da jo na drevesu, ko leze, skoraj da ne opazimo, a ne? Tako. Moramo biti še zelo pozorni. Je pa ravno tako tropska žival, živi v najtoplejših delih sveta, zaradi tega moramo pač poskrbeti, da ima temperaturo takšno, kot jo ima. In s čim se prehranjuje? Z majhnimi sesalci. To so miške, podgane in tako naprej. Ja, zraste do 2 metra, Ja, 2 kilograma, težka potem pa 3 centimetre ima lahko premjera, ne? premjera. Mici je hladnokrvna žival. Kaj to pomeni? To pomeni, da si ti zanjo sonce. To pomeni, da je odvisna od temperature okolja. In In je lahko tudi topla, ne? Mislim. ja, lahko je Ker tudi jo mi topla, če je v pogrejemo. toplem okolju. Se mi je zgodil pri pouku, ne, da je, ko smo imeli naravoslovni dan, da je enemu fantku zleza takole za vrat. In pol je začel jokati. Sem rekel, ja, zakaj pa jokaš? Zato, ker imamo naravoslovni dan, pa bojo še drugi božali kačico, pa se tako lepo pri meni greje. To je pač značilno, da smo mi za njih sončki. Tako je, in Mici je zares prijazna in Ja. ni nobene potrebe potem, da bi se jo bali, kaj ne? Ne, sploh ne, zelo je prijazna in tudi pri nas zelo uživa, ne, ker se pač greje pri nas. Ja, res je, pa tudi mi z njo. Ja, Sploh seveda. potem, ko se jo navadimo. Ja, seveda. Tako, Mici, vam bom zdaj dala nazaj. In vem, da imamo tukaj še eno žival, kaj ne? Ja, tako za poživitev, da ne boste rekli, da pravljice lažejo. Tako, torej še ena žival za na konec. Vemo, da če poljubi nekdo neko dvoživko, recimo krastačo, ne, ki jo sa v bradavicah in take barve, da se spremeni v princesko. Tako, res je, tako v pravljicah.
Točno. Danes bomo pa dokazali, da to ni samo v pravljicah, da je to v resnici. Zmenjeno. Tukaj imam zdaj en primerek princeske. Kako pa je ime ti krastači? Kako je ime krastači? Pikica, ne? Ja, pikica, ja. No, in pravijo, da je krastača strupena žival. Je strupena za tiste, ki jo ranijo, pa ki kaj hudega naredijo. Takrat spusti strup. Pa pravijo, da bradavice zrastejo tako kot krastači, ki je polna bradavic, ne? Če te polula, ne? A pa se vidi, da to pa temu pa v našem primeru ne bo držalo. Jaz sem dal zdaj ljubčka in zdaj se bo spremenila v princesko. Pripravite se. Pa še ena, kar dve princeski, Zelo starejša. pa še tisti, ki ste za Ena je pa čista ekranom, prava. ste postale princeske. Torej, Če se vsi pogledate, naši ne. mišmaševci. Ja, Tako. drugič, ko bomo imeli pa naslednjo oddajo, bom pa Pikca. prinesel samca, da mu bosta dale dve ljubčka. V redu? Zmenjeno? Bova videli, ja, ja. Ja. Če gremo še malo nazaj na eksotične živali, eksotičnih živali za na konec se torej ni potrebno bati, kaj ne? Ne, načeloma bolj ne kot Jano. Razen če jih goji kdo takšne eksotične živali, ki so nevarne. Ne? Nekateri ptičji pajki so taki. Ne? Tako, in tudi nekatere kače, kot smo že Točno prepovedali. tako, Ja. ja. Samo ni pa potrebno vse vprek straha, ne, že kar takoj pač. Načeloma, ne. Načelen strah ni potreben. Tako, najlepša hvala za današnji obisk v studiu in za vse zanimive informacije, ki ste jih danes delila z nami. Hvala lepa, ker ste daj povabili, pa hvala lepa, da smo lahko to pokazala, pa če na kakšni šoli želijo imeti doživljanje živali v živo, lahko pokličejo Družinsko gledališče Kolenc. Tako, mišmaševci, danes smo spoznali eksotične živali, zelo zanimive živali. Imejte se lepo in se nam znova pridružite prihodnji petek ob 18. uri. Hvala lepa. Mi Nasvidenje. bomo celo noč plesali, ljubili se in se igrali, kot danes jutri več ne bo. Vedno imam besed, ta naklet pod nogami ške, mi pa bežimo s prepiha. 810 000 let moraš delati le, da duša malo zadiha. Ti loviš, če preživiš, ti ničesar ne dobiš, si tega res želiš. Igra sovraštva je za vas, hvala lepa, ne računajte na nas. Na nas, mi bomo celo noč plesali, ljubili se in se igrali, kot danes jutri več ne bo. Ne bomo šteli ur do zore, preskakovali bomo gore, da nas objame ne bo. Prvi dež odplaknil vas pobliž, da ne bi kradel magije. Splesiš, tema bo prižgala žar v očeh. Igra sovraštva je za vas, hvala lepa, ne računajte na nas.
bomo celo noč plesali, ljubili se in se igrali, kot da nas jutri več ne bo. Ne bomo šteli ur do zore, preskakovali bomo gore, sprejeli, da smo večni samo in srečni samo, ko objema nas nebo. Vso noč do jutra smo plesali, ljubili se in se igrali, živeli, kot da jutri nas mogoče več